En dober večer vsem skupaj in dobrodošli na četrti ediciji drugačnih svetov, ki je letos drugič razširjena tudi na Zahodni Balkan. Letos je mednarodna žirija v sestavi Sophie Greif iz Fotodoksa München, Išvan Virag-Vogli iz Kappa centra Budimpešte in pa Lara Plavčak iz Protanca iz Kine Šiška in pa četrtočanjko Krmla jaz, ki stavljam poton. Smo med 96 prijavami izbrali 9 izbrancev, ki so se predstavili na skupinski razstavi, ki jo lahko vidite en del tukaj, en del pa v galeriji Poton. V tem prostoru lahko vidite dela Lane Bregar, Jaka Buljca, Dana Klementa, Mije Čuk, Vedeta Divoviča in pa Andreja Palaši. V bistvu v galeriji Poton pa smo tako že spet tradicionalno pa pokazali 3 zmagovalce, za katere je letos odločila žirija, da se sedijo tako po vrsti, da je 3. mesto dobi Tina Umer in jo kar vabim, da se mi pridruži. Drugo mesto je dobila Sanja Knežević-Jovanović, ki pa danes ni z nami, tako da bom zdaj pozdrav preskočila na zmagovalca, ki je Ivro Kasanović. Da, Ivro. Letošnji zmagovalci, v bistvu poleg razširjenega prostora za razstavo, dobijo tudi praktične nagrade. Seveda vsi lepo vabljeni, da potem, ko tudi spijete kak kozarček, da se sprehodite še do Fotona in si tam ogledate njihova dela. Bi se pa ob tej priložnosti zahvalila Kinu Šiška za zdaj že kar tradicionalno sodelovanje. Studio Queer za produkcijska sredstva, tehnikom Kinu Šiška, Božetu Gašparju in Matiku, zato da v bistvu razstava sploh realizirana, da gleda, kako izgleda. Vsi pa zdaj lepo vabljeni, da si ogledate izbrana dela in da uživate v večeru. Thank you.
Fotos.